Mariji gre. Vse odkar je moral človek zapustiti raj. Tisti kraj Božje bližine, miru in sreče. Neprestano tlivnjem hrepenenje po tem izgubljenem daru. V želji, da bi ga ponovno dosegel, se človek vedno znova obrača na Boga. In Bog človeštva ne pušča samega. Da bi nas privedel k sebi, je na svet poslal svojega Sina, Jezusa Kristusa, rojenega iz device Marije. S tem, ko je Marija postala mati našega Gospoda, Jezusa Kristusa, je postala tudi naša mati. Mati, ki skrbi za vse svoje otroke. Mati, ki sprejema v svoje naročje vse žalostne, objokane in obtežene. Mati, ki svojega Sina prosi za vse nas. Ko bi to ne bilo res, se prav gotovo ne bi že stoletja množice vernikov po vsem svetu obračale s prošnjami k nebeški Materi Mariji. Še prav posebej Slovenci, ki smo se kot narod posvetili Mariji. O tem pričajo mnoge cerkve in kapelice, ki so ji posvečene. Med njimi, še prav posebej, v vsej svoji odličnosti izstopa osrednje primorsko Marijino-romarsko svetišče, Sveta Gora pri Novi Gorici. Njen začetek sega daleč v zgodovino. Pisalo se je leto 1539. To je bil čas velike stiske in preizkušnje za slovenski narod. Turki so med svojimi upadi na naša tla pustošili deželo, ropali, morili in mnoge odvedli v sužnost. Za njimi je prišla še črna smrt, kuga, bolezen, ki je pomorila veliko ljudi. Tiste, ki so vse to vendarle preživeli, pa so oblastniki vse bolj stiskali z dajatvami. Zato so se kmeti oprli, a Gospoda je kmečki upor krvavo zatrla. Povrhu vsega pa je nesrečne ljudi začel begati še verski razkol, ki ga je na Nemškem začel menih Martin Luther. Nikjer ni bilo varnosti, zaščite in pribežališča. Nikjer nič svetlega in opogumljajočega. Toda Marija ni zapustila svojega ljudstva. Približala se mu je prav na poseben način. Nikoli, pa brez mene kliče.
Urška, Urška! Že grem. Urška, tako se pa spet ne mudi na pašo. Ovce bodo že dobile svojo travo, tebi pa bo verjetno bolj teknil kruh. Danes sem ti zraven pripravila še kos sira. Kos sira? Mama, ti veš, kako ima rada sir. Hvala. No, zdaj pa le pojdi in naj bo Bog s teboj. Z Bogom. Z Bogom. Oj, Urška, Urška, pridi k nama. Neža, Marjeta. Urška, pridruži se nama. Bomo skupaj pletle vence. In potem se bomo z njimi nališpale, kaj ne, Marjeta? Ja, in bomo kakor kraljice s kronami. Ne vem, ni mi do lišpanja. Daj, no, Urška, pa prav tebi bi najbolj pristajala krona iz marjetic. Tvojim dolgim kitam. Danes bo lep dan in škoda bi bilo zamuditi čudovit pogled skalnice. Na eni strani morje, na drugi mogočne gore. Urška, ti si malo zasanjana. Veš kaj, Neža, prav nič nisem zasanjana. Meni se ne da hoditi gor, previsoko je. Ja, in jaz sem vedno tako utrujena, ko pridem na vrh. Dajta, no. Kaj ni nekaj najlepšega biti na vrhu skalnice in občudovati, kakšne lepote je ustvaril naš gospod? Vsakič, ko sem na vrhu, me to čudovito stvarstvo prizdigne k molitvi. Urška, daj, ostani z nama. Res ti ni treba hoditi na skalnico. Bomo rajši spletale korone in se igrale kraljične. Ni mi do te igre. Jaz grem gor. Tudi prav. Oglasi se pri naju, ko se boš vračala. Ha, pa pazi na ovce, da se ti ne bo katera zapletla v trnje ali zašla v skale. Bom. Pa tudi vedve med igro ne pozabite na svoje ovce. Sicer vama lahko idejo, kot so vama zadnjič. No, moje drage ovce, pa smo na vrhu. Kako lepo, kako lepo. Gospod, kako si vse čudovito in lepo ustvaril. Morje, gore, vse. Vsemogočni gospod, tako rada prihajam semkaj. Zdi se mi, kot da sem še bliže nebesom in naši materi Mariji. Mati Marija, izročam se tvojemu varstvu. Ne boj se, Urška. Poznam tvojo dano ljubezen. Kdo ste, čudovita gospa? Kaj me ne spoznaš?
Kaj ste res? Ja, Marija sem, Jezusova mati in tvoja mati in mati vseh, ki se k meni zatekajo. Zdaj pa me pozorno poslušaj. Vidiš ta kraj tukaj na samem vrhu skalnice? Vidim, gospa. Povej ljudem, naj mi tukaj postavijo hišo in prosijo milosti. Hišo? Hišo milosti? To pomeni, da naj ljudje zgradijo cerkev in jo posvetijo vam? Tako je. Izbrala sem ta kraj, da mi bo posvečen do konca časov. In kdo mi bo verjel? Me bodo sploh poslušali? Kako bodo vedeli, da ste mi to naročili vi, naša nebeška mati? Urška, ne boj se. S teboj bo moja milost in priprošnja. Drugega ne potrebuješ. Veruj. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami. Ganjena od nebeškega videnja se je Urška predala globoki molitvi. In ko se je zavidla, Marije ni bilo več. Toda v Urškinem srcu je ostalo naročilo: povej ljudem, naj mi tukaj postavijo hišo in prosijo milosti. Za hip je Urški spet postalo tesno pri srcu. A se je spomnila Marijine obljube, da jo bo varovala. Nemudoma se je odpravila z vrha. Ovce so ji prav pohlevno sledile. Malo pred Grgarjem je srečala prijateljici Nežo in Marjeto, ozaljšani z venčkoma izpletenih marjetic. Urška, kaj je s tabo? Sej, kar žariš? Kaj se ti je zgodilo?
težko vama je verjeti, vendar ne bojte se. Marija je obljubila, da jim bo varovala. In Jezusče, ki ga je pestovala v naročju, se mi je ljubko nasmihal. Bog je res z nami. Tečmo v Grgar. Ja! Tata, mama! Urška, kaj je? Mama, tata! Kaj se ti je zgodilo? Marija! Kaj Marija? Katera Marija? Naša nebeška mati! Urška, kaj je zdaj to? Kaj pa blebetaš? Tata, res je! Kaj je res, Urška? Videla sem jo, govorila je z mano. Koga si videla? Kdo je govoril s tabo? Danes sem šla za ocami na vrh skalnice. Pa ne že spet! Pusti jo, no! Naj že enkrat pove! Ko sem na vrhu začela moliti, se mi je prikazala Marija in mi naročila: povej ljudem, naj mi tukaj postavijo hišo in prosijo milosti. Kaj takega? Nemogoče! Urška, kaj je to, kar govoriš? Nikoli ne lažeš, niti se ne izmišljuješ. Kaj je zdaj to, kar praviš? Tata, mama, res je, kar vama govorim. Urška, verjamem ti. Tvoj obraz je obžarjen z nekakšno nebeško radostjo. Hčirka moja, če je res to, kar govoriš, potem bomo na vrhu skalnice resnično zidali cerkev v čast Mariji. Samo, kdo ti bo verjel? Tata, ne skrbi. Marija mi je obljubila, da mi bo spremljala in varovala. Če je tako, potem pojdi v Božjem imenu. Takoj zdaj odidem vas. Vsem grgarcem bom povedala, kaj mi je naročila Marija. Z Bogom! Bog s teboj, Urška! In mati Marija naj te spremlja. Poslušajte me, vsi, ki ste tu, prinašam vam veselo znamilo. Da se mi je danes pripetilo. Ko sem ovce gori gnala, se Marija prikazala. Je v lepoti in sijaju, mislila sem, da sem v raju. Je res, kar praviš, Urška mila? Nisi to iz Trte zvila? Kakšno zgleda njeno lice? Je res lepše od kraljice? Da. Da to je resnica? A dajte, sosede, samo kdor je naiven, Urški nasede. Prosim, zadržite trde besede, ki želijo mene in vse sosede. Če sramotiš Marijino poslanko, boš na koncu ti piskal tanko. Zdaj pa še reci ti, dete, v Bogu, da ti Marija je dala kakšno nalogo. Poslušajte me, vsi, ki ste tu, mi? Marino, prinašam naročilo. Čaka na zahtevno opravilo. Kakšno? Na skalnici naj izgradimo hišo, kjer se bo molilo in prosilo milosti, da Marija govori. Z Marijo ti si govorila? Ti tudi Jezus dal je navodila? Ne, Jožefa, to so traparije. Saj veš, da ni slišala niti Marije. Za majhne denarce delam vsak dan. Zdaj pa za ston naj še gori garam. In gospodska pamet ne bo ti verjela. Mi nič ne skrbi, ostajam vesela. Poslušajte me, vsi, ki ste tu, ja? Marija nam obljublja, da bo z nami, zaupam jej, ljubeči mami. Res? Urško Marija je izbrala, da milosti Bože svetu bi dala. Vse, kar kdo v srcu nosi,
ona pri Jezusu vedno izprosi. Novica se je kot blisk razširila po Grgarju in po okoliških vasih, Ravne, Bate, Trnovo, Ravnica, Sovkan. Kmalu pa je dospela tudi v Gorico. Glas o prikazanju je šel hitreje, kot je Urška mogla dospeti v zaselke, vasi in mesto, ter ljudem pripovedovati o tem izrednem doživetju. Preprosti ljudje so se čudili. Spoznali so, da Marijino naročilo pomeni zanje olajšanje trpljenja in rešitev iz strašne stiske. Kmalu so ljudje od blizu in daleč začeli prihajati na skalnico in zaupno moliti, naj jim Marija pomaga. Vse to dogajanje pa je močno vznemirilo plemiče, še posebej goriškega grofa Gabriela Urtemburškega. Bil je besen, saj se mu je zidanje cerkve na pusti skalnici zdelo skrajno nesmiselno. Biričem je ukazal, naj takoj primejo pastirico Urško in jo zaprejo v ječo, da ne bo več zavajala ljudi. Rečeno, storjeno. Ubogo Urško so kruti biriči zaprli v vlažno ječo. Piskova mama! Piskova mama! Piskova mama! Neža, Marjeta, kaj se je zgodilo? Piskova mama! Urško so! Kaj? Kaj se je zgodilo, Urški? Zaprli so jo! Kdo? Ovce smo gnali na skalnico, na vrhu smo skupaj pokleknile in začele moliti. In takrat sta prišla biriča, grobo zgrabila Urško, jo vklenila v verige in odpeljala. Kam sta jo odpeljala? Na grad v Gorico. Zaprli jo bodo v ječo. Barabe gospodske, jim bomo že dali vetra. Ne razburjaj se, nima smisla. Vse, kar lahko naredimo, je to, da molimo k Mariji, naj reši našo Urško iz ječe. Prav imaš. Samo Marija lahko pomaga Urški. Saj je obljubila, da jo bo varovala. Daj, ti moli naprej. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Na Urškin dom k Piskovim so prišli še mnogi drugi in se pridružili molitvi za ubogo jetnico. Urška pa je medtem vsa prestrašena samevala v grajski ječi. Ti morda moja ječa ni všeč? Kaj se cmeriš? Samo podganice so prišle malo na obisk tebi. Kaj, punčara? Ti ni všeč podganja družba? Se res, morda bi bilo takšni coprnici, kot si ti bolj všeč, če bi jih družbo delale kače? Tiho! Tukaj lahko samo jaz govorim. Če ne boš tiho, te bom jaz utišal. Tako te bom prebutal, da niti pisniti ne boš mogla. Mati Marija, prosim te, pomagaj mi. Strah me je. Bojim se, kaj bo z mano. Prosim te, reši me te vlažne ječe in uvari me pred tem nasilnim ječarjem. Urška, moja zvesta pastirica. Marija, moja gospa in mati. Nisem pozabila nate, ne boj se. S teboj sem in varujem vsak tvoj korak. Vse to je potrebno, da bodo ljudje verovali. Da bodo ljudje verovali. Potem pa rade volje prestajam tudi to preizkušnjo. In še več jih boš. Zdaj pa vstani in pojdi z menoj. Glej, verik ni več in vrata so odprta. Tvoja roka, mati,
me vodi ven, v svobodo. Ker sem ustvarjena za srečo in svobodo, hvala ti, Marija, velika milosti se mi dogajajo, tvoje roke ne izpusti. Srečo in svobodo, hvala ti, Marija. Je to Urška, ki teče k nama. Ja, to je Urška, zdaj teče k nama. Sem svobodna. Urška, rešena si, pojmo hvalo Bogu, ki je vedno z nami, nas nikdar ne zapusti. Ker smo ustvarjeni za srečo in svobodo, hvala ti, Marija. Tukaj se skrivaš, toparnica. Kako si dovolite kar tako vdreti v našo hišo? Zapri, gofljo. Prihajamo po ukazu plemenitega grofa Ortenburškega, ki je naročil, naj ubežnico takoj privedemo nazaj. Mama! Urška ni pobegnila. Nebeška mati Marija jo je rešila. Pa kaj še? Marija da jo je rešila, ti babnica vraževerna. To je navadna coprnija. Kakšna Marija? Urška je coprnica in je zacoprala ječarja in ta je pod rokom odprl ječo, pa basta. In to ga je skoraj stalo glavo. Komaj že čaka, da te dobi v svoje verige. Tako ti bo posvetil, da bo veselje. Zdaj pa gremo! Nikamor ne greste! Moje hčirke ne boste nikamor odvlekli, saj ni nič hudega naredila. Poslušaj, če se boš še malo upiral in opletal svojo gofljo, pridemo z vojsko in zažgemo tebe, zraven pa še tvojo babnico, skupaj s hišo, jasno? Pa gremo, ti coprnica. Urška! Stvar se je vse bolj in bolj zapletala. Goriški grof Gabriel Ortenburški in njegov namestnik Hieronim Atems sta se odločila, da bosta temu naredila konec. Na njun ukaz so začeli sodno preiskavo. Ubogo pastirico Urško so privedli v čudovito gospodsko dvorano, kjer so jo iza mize prebadali strupeni pogledi mestnih veljakov. Preiskavo je začel grofov namestnik Hieronim Atems. Začnimo torej. Prav lepo pozdravljam plemenitega goriškega grofa Gabriela Ortenburškega in vso zbrano goriško gospodsko. Preiskujemo primer Uršule Ferligoj doma iz Grgarja pod Skalnico. Plemeniti grof Gabriel Ortenburški je dal deklico že dvakrat zapreti, a je s pomočjo ječarja pobegnila iz ječe. Tako je, vendar sem poskrbel, da je ječar prejel primerno plačilo. Tej coprnici ne bo več mogel pomagati.
Ukazal sem, naj ga skrajšajo za njegovo glavo. Pastirica, zakaj te je ječar spustil? Ni me izpustil ječar. Marija... Ma kašna Marija? Kašna Marija, smrkla pastirska? Kaj pa Marijo zanima neka pastirska punčara? Gabriel, ne razburjaj se. Naj deklice pove do konca. Torej... Ko so me zaprli v ječo, me je po noči med molitvijo obiskala Marija, ki se mi je prikazala na skalnici. Pa kdo bo poslušal takšne bedarije? Nehamo že enkrat s to farso in spravimo smrklo na oni svet, potem pa naj se ji Marija prikazuje, kolikor jo je volja. Gabriel, če želimo priti stvari do dna, moramo poslušati tudi njeno plat zgodbe. Meni ni do poslušanja babih čenč in blodan vaške smrkle. Vse, kar hočem je, da bo mir, da bodo ljudje še naprej delali na poljih in prinašali desetino, ne pa da vsi rinejo na skalnico, ker jih je zmešala ta mala coprnica s svojimi čenčami o Mariji. O tem, ali bodo smeli ljudje hoditi na skalnico ali ne, bom odločil jaz. Dobro viš, da je vrh gore v moji lasti. Zdaj bi pa res rad slišal, kaj nam ima povedati pastirica Uršula Ferligoj. Prikazala se mi je Marija z Jezusom, ko se močke pasla gor na skalnici. Naročila mi, da naj povem ljudem, postavijo naj hišo in prosijo milosti. Jaz, grof Fortenburški, ne trpim zavajanja ljudi. Če še ni dojela, zato si v ječi ždela. Besen sem kot pes, če kdo hujska mi ljudi. Kot si to storila ti, ti punčara, ti! Prosim, ne bodimo silno vroče krni. Urška, naj sem zbrani, zdaj spregovori. Resno me zanima, kaj se je zgodilo. Burški, nimam živcev za laži, nimam časa za te puče, za smrkljiv gnoj. Fuj smrdi in ne bom več vohal teh neumnih izmišljotin od punčare, bedne, kmečke, teh bolestnih coprni. Dragi Hortenburški, to kar tukaj slišim, in kar iz Grgarja pravijo mi priče, da bilo je več čudežev na skalnici, več ne nasprotuje zbiranju ljudi. Mislim, da je tu na delo Božja roka, da si je izbrala nižnega otroka. Možje, premislite, kaj hočete storiti. Roke proč, dajmo jo spustiti. Je njeno hoznanje vanjele izmišljeno, kot snik na vročem soncu propadlo bo. Če res je uške, ne boste uničili, biti v boju proti Bogu si to kdo. Ja,
Močnejši zapahi, verige in pomnožena straža niso mogli zaustaviti Marije. Spet je prišla v siju nebeške svetlobe k objokani Urški v ječo in jo čudežno rešila. Zdaj ni bilo več dvoma. Očitno je bilo, da je tu na delu Božja roka. Tri čudežne rešitve iz ječe, pa tudi Urškina očitna nedolžnost, vse to je prepričalo mestno gospodsko, celo grofa Gabriela Ortenburškega, da se je Marija res prikazala na skalnici. Ko je Urška po okoliških krajih spet oznanjala Marijino naročilo, je ni nihče več oviral ali preganjal. Vedno več ljudi je prihajalo molit na skalnico. Ko se je po Marijini priprošnji zgodilo nekaj čudežnih ozdravljen, so skalnico začeli imenovati kar Sveta gora. Ljudje od vse povsod so darovali denar in sredstva za gradnjo cerkve, ki naj bi jo postavili na vrhu Svete gore. Cerkev naj bi stala prav na mestu, kjer se je pastirici Urški prikazala Marija. V ta namen so se zbrali mestni veljaki, da bi se pogovorili o načrtovani gradnji. Srečanje je vodil grof Hieronim Adams. Spoštovani gospodje, v veselje mi je, da ste se udeležili tega srečanja. Lepo pozdravljam njegovo ekscelenco goriškega škofa in vse vas, ostale plemenite gospode. Zbrali smo se, da bomo načrtovali gradnjo cerkve na skalnici, ki jo zdaj mnogi zaradi čudežnih dogodkov imenujejo kar Sveta gora. Na začetku našega srečanja najprej prisluhnimo mojemu sinu Wolfgangu Atemsu. Prosim. Spoštovani, v rokah držim listino, ki jo je pred menoj in pred zbranimi pričami podpisal moj oče, čestiti grof Atems, in jo potrdil tudi svojim pečatom. Dovolite mi, da jo preberem. Podpisani grof Hieronim Atems vnetim prosilcem osebno podeljujem in odstopam v posest 32 korakov zemljišča ob vseh zunanjih stranih cerkve in dovoljujem, da na tem zemljišču na gori skalnici nad Grgarjem zidajo cerkev v čast blaženi devici in materi Mariji. Zdaj pa bi prosil, da nam v zvezi z dogodki Marijinega prikazanja spregovori njegova ekscelenca, goriški škof. Častiti gospodje. Njegova eminenca, oglejski patriarh, kardinal Marino Grimani se je osebno pozanimal o dogodkih na Sveti gori. Ker smo ugotovili, da je prikazanje pristno, častitljivi patriarh Grimani izdaja cerkveno dovoljenje za gradnjo Marijinega svetišča. Hvala, vaša ekscelenca, za ves vaš trud. Prosim vas, da njegovi eminenci, patriarhu Marinu Grimaniju, posredujete našo iskreno zahvalo. Sedaj pa nam bo ponovno spregovoril moj sin. Odločil sem se, da bo on voditelj in pokrovitelj gradne cerkve na Sveti gori. Wolfgang, na dan z besedo. Čestitljivi gospodje, naj vam povem, da smo pred nekaj dnevi na Sveti gori postavili začasno leseno kapelico. Vanjo smo postavili Marijin kip z detetom Jezusom v naročju. Umetnik, ki ga je izdelal, je upošteval vse, kar mu je o prikazanju povedala pastirica Urška. Množice romarjev prihajajo k kapelici na kraj prikazanja in tam molijo. Veliko ljudi je že darovalo denar, mnogi pa so pripravljeni pomagati pri gradnji Marijine cerkve.
Glavna gonilna sila pri gradnji bo torej kmečko prebivalstvo. To so preprosti ljudje, ki z vero, zaupanjem in ljubeznijo do nebeške matere želijo žrtvovati svoje napore in trud v čast Mariji. Medtem, ko so plemeniti gospodje takole modrovali in razpravljali, se je v Grgarju že zbirala množica vernih fantov in mož. Vsi so bili pripravljeni, da v potu svojega obraza pripomorejo k temu, da bo na vrhu Svete Gore čim prej stalo Marijino svetišče. Ta iskrena zauzetost preprostih ljudi za Marijino svetišče je pastirico Urško zelo ganila. Stopila je med zbrane može in fante, ki so sekirami, lopatami in krampi v rokah čakali na odhod. Vsa prevzeta od ljubezni do Boga in Marije je začela zbrane spodbujati in blagrovati. Cerkve je ob obilni podpori številnih dobrotnikov, predvsem pa po rokah marljivih, preprostih in globoko vernih ljudi, zelo hitro napredovala. Že po 4 letih težkega, požrtvovalnega, a navdušenega in unetega dela je bila mogočna cerkev na čast Mariji dokončana. Oglejski patriarh Marino Grimani, ki je tudi izdal dovoljenje za gradnjo cerkve, je poslal svojega namestnika, škofa Egidija Falčeta, da je prišel posvetit Marijino hišo na Sveti Gori. Napočil je težko pričakovani dan posvetitve 12. oktober v 1544. letu gospodovem. Ljudje od blizu in daleč so v procesijah prihajali na Sveto Goro, saj je bil to za vse velik praznik. Med množico romarjev so bili mnogi delavci, zidarji in dobrotniki, pravzaprav vsi, ki so po svojih močeh pomagali graditi Marijino svetišče. Tudi Urška, ki je težko pričakovala dan, ko bo škof posvetil cerkev svetimi olji, je skupaj z mamo in tatom pred cerkvijo pričakovala začetek slovesnosti. Koliko ljudi se je že zbralo? Vsi, ki ljubijo našo mater Marijo in njenega sina Jezusa. Vsi, ki so kakorkoli pomagali pri gradni, so tukaj. Vsi, ki smo tu gori garali ure in ure. Vse v čast in slavo Mariji in nebeškemu očetu. Mama, glej! Tam na belem konju prihaja grof Atems. Kako slovesno je oblečen. Glej, Urška, pomahal ti je. Še mi mu pomahajmo. Se več ljudi prihaja na vrh. Se sploh ne bodo vsi prišli v cerkev. Se bojim, da bo tudi vrh gore premajhen za vse.
Verjetno bodo prav zaradi tega slovesnost začeli kar tu, pred cirkvijo. Glej, tata, že prihajajo procesi iz cirkve. Sta videla? V procesi nosijo na nosilih sliko, na kateri je upodobljena Marija. Ja, Marija z Jezuščkom. Kako lepo. Glej, zdaj je pristopil naš župnik. Za njim pa prihaja škof Egidij. Pšš, kaj ne vidite, da bo župnik nekaj povedal? Bratje in sestre, zbrali smo se pri slovesnosti posvetitve Svetogorske cerkve na čas naši nebeški materi Mariji. Z veseljem v naši sredi pozdravljam njegovo ekscelenco, škofa Egidija Falčeta. Prišel je blagosloviti naše svetišče. Preden pričnemo s svetomašo, pa bo častiti škof blagoslovil oltarno podobo. Vaša ekscelenca, prosim. Predragi, moje srce je globoko ganjeno, ko vidim, kolikšna množica se vas je zbrala z enim samim namenom, da je počastili našo mater Marijo. Z veseljem vam prinašam pozdrave njegove eminence, patriarha Marina Grimanija. V dar vam pošilja sliko za glavni oltar. Na njej je upodobljena Marija z detetom Jezusom v naročju. Ob strani ima stojita prerok Izaija in Janez Krstnik, oba Kristusova glasnika. Oda bi nas oba, predvsem pa Marijina materinska priprošnja, vselej usmerjala k našemu Gospodu Jezusu Kristusu. Sedaj bo gospod škof blagoslovil Marijino oltarno podobo. Potem pa bomo zapeli pesem in v procesiji odšli v cerkev ter pričeli z najsvetejšo daritvijo. Molimo, vsemogočni Gospod, prosimo te blagoslovi to sveto podobo. Naj vse tvoje vernike spominja na našo mater Marijo in naj nas ona vsele usmerja k tebi. Naj svojo materinsko priprošnjo pri tebi posreduje za nas in za vse rodove, ki bodo prihajali v to svetišče, da se bo vselej pila tebi hvala in slava, ki živiš in kraljuješ na vekov veke. Oh.
Povej ljudem, naj mi tukaj postavijo hišo in prosijo milosti, je Marija naročila pastirici Urški. To naročilo je Urška z vso predanostjo izpolnila. Marijina hiša je bila postavljena, da bo k njej romal rod za rodom, se krepil v veri, si nabiral novih moči za križe življenja, lepše živel in bolj sveto umiral. Vsi bodo k Mariji prinašali svoje vsakodnevne težave, stiske in preizkušnje. Se k njej obračali v svojih prošnjah in zahvalah, predvsem pa bodo po njej postajali vse bolj Jezusovi. Še dan danes prihajajo mnogi romarji iz vse Slovenije in iz sosednjih dežel k svetogorski kraljici prosit milosti. Sem pride žalostna žena izjokat svojo bolečino, ker jo je zapustil mož. Sem pride očka s svojim sinom in skupaj molita za mlajšega sina, da bo prestal težko operacijo. Sem se prideta zahvaliti mlada mamica in očka za srečno rojstvo svoje hčerkice. Sem pride mlado dekle, ki se odloča za posvečeno življenje in prosi Marijo, naj jo spremlja na tej življenjski poti. Sem prideta zaročenca in se Mariji priporočita, naj jo varuje na skupni življenjski poti. Mnogim je Marijina hiša tako pri srcu, da se v njej poročijo. Prenekateri romar se pred Marijino milostno podobo v solzah spusti na kolena in Božji materi izroča svoje skrbi, stiske in prošnje. Z močnim in trdnim zaupanjem, da bo svetogorska kraljica zanj posredovala pri Bogu in mu izprosila milosti. Skoraj 500 let je že minilo, kar se je Marija prikazala pastirici Urški. In v tem času je Sveta Gora izkusila vse trpljenje zgodovine. Od slavja pa do popolnega razrušenja in uničenja. Vendar prav ta burna zgodovina romarje in vse vernike spodbuja, da ne smijo nikoli obupati. Tudi če je človeku še tako grozno in če se mu vse podreji in razruši, je vedno upanje, da bo svoje življenje ponovno postavil na noge, še posebej, če se bo vdano izročal pri prošnji svetogorske kraljice. Kot je to vse dni svojega zemeljskega življenja počela pastirica Urška. Zato tudi ne bi bilo napak, če bi se pastirici Urški priporočali v molitvi in prosili Marijo, naj poveliča svojo zvesto služabnico s tem, da izstopi iz sence zgodovine in tako postane zgled, predvsem pa vzornica in nebeška zaščitnica slovenske mladine. Upamo, da pastirica Urška zdaj pri našem Gospodu Jezusu Kristusu skupaj z Marijo prosi za vse nas,